kaj so tiste stvari, ki jih lahko naredimo kot posamezniki, ki nas bodo naredile močnejše v okoliščinah z velik spremembami. A ne? In tle pa mislim, da dostkrat ni tehnično znanje tisto, ne, ki nam bo to omogočilo, ne, ampak se splača mogoče vlagati to nek tak posebni razvoj veščin, ki nas naredijo odpornejše na spremembe, bolj prilagodljive, bolj odprte za učenje novih stvari in tako naprej. Ne.